Tako kot večina avtomobilskih znamk, tudi Mercedes-Benz verjame, da bo prihodnost mobilnosti električna. In tukaj imamo enega najbolj učinkovitih električnih avtomobilov ta hip. Seveda gre za sloviti model EQS. Ampak, preden bomo zares vstopili v to električno dobo, bo Mercedes-Benz izdeloval tudi še klasične avtomobile. In najbolj vroči, najbolj popularni model iz te klasične dizelske ere pa je zagotovo model GLC. Ker gre za izjemno prodajno uspešnico, je novi GLC ohranil svojo obliko, ampak prinaša pa vrsto novih tehničnih priboljškov. V mestu bo recimo ključno vlogo odigral bistveno ožji obračalni krog. Novi GLC namreč nima le serijskega štirikolesnega pogona, ampak tudi štirikolesno krmiljenje. Z vrtenjem volana torej ne obračamo samo prednjih, ampak tudi zadnja kolesa. In lahko je celo električen, brez električnih zagat. Novi GLC ima precej večjo baterijo, 31 kWh, predhodni je imel samo 13,5. To pomeni, da novi GLC omogoča več kot 100 km dometa po VLTP-ju. Avto je serijsko opremljen z 11 kW polnilcem, opcija je pa tudi DC charger z 60 kW zmogljivostjo. To pomeni, da stranka lahko iz povsem prazne baterije do povsem polne pride v približno 30 minutah. Aha, se pravi, lahko gremo skoraj do Celja, pa tam napolnimo na hitro po sestanku in potem gremo tudi domov na elektriko. Tako je, jaz Celje iz Ljubljane dosežemo temu, napolnimo in gremo potem tudi nazaj na elektriko. Digitalne luči delujejo? Delujejo. Tudi v Sloveniji? Tudi v Sloveniji, tudi s funkcijo projekcije. To je dobra novica tudi za že obstoječe lastnike modelov S in EQS. Z aktualno posodobitvijo bodo namreč lahko svoje moderne žaromete visoke ločljivosti in s prikazom različnih opozoril kar na cesto ponovno izkoristili tudi na slovenskih cestah. Ampak z GLC-jem nove generacije na Mercedes-Benz želi povedati še dve sporočili. Ampak na tiskovni konferenci v obliki zabavnega filma nam je Mercedes-Benz povedal še dve pomenljivi sporočili, ki sta sicer že prej veljali. Namreč, da njihovi terenci niso zgolj za v mesto, da to niso samo mestni šminkeri. Zato nič ne bo narobe, če boste GLC-ja dinamično zapodili po ovinkih in ko boste prišli do slabe podlage, ga ni treba šparati, so ga prilagodili terenski rabi. No, mi smo ga zato zaupali v roke našemu inštruktorju terenske vožnje, večkratnemu državnemu prvaku Janiju Maroltu. Čist neprimer ni, a ne? Naj kar preseneto, če zlužo, da je šel brez problema. Do koliko bi si pa upal s takim avtom? Ja, jaz mislim, da tole, kar smo danes pokazali, da je nekje na maksimumu, da smo še ohranili vse plastike cele. Pogon je delal zelo dobro, sploh tam, ko smo šla čez one kamelje grbe, ko so bile gume v zraku, ker se dejansko vago na dveh kolesih. Zelo malo dodajanja glasa je šlo brez problema. Ja, ampak koliko je bilo zdaj tlele elektronike, pa koliko je bilo tukaj dizla? Tak bi lahko razdelil na tretjine. Eno tretjino bi dal vzniku, eno tretjino bi dal dizlo, eno tretjino pa po elektroniki. Če ima s takšnim avtomobilom upravka voznik, ki ne more svoje tretjine dati, koliko se lahko zanese? Precej. To, kar sem jaz odpeljal, bi praktično vsak voznik odpeljal. Mogoče tam tisti krogi glih, da bi mogel ene dvakrat, trikrat ponoviti prej. Ampak, hočem reči, elektronika ogromno naredi in nas reši iz mrzke zagate. Sploh recimo po zimi, ko so kakšne zasnežene ceste, kakšne spusti po dolgi klanci. Kaj se nam dogaja? Recimo, mi se vozimo v prvi prestavi, pa je vse mogoče to že malo prepočas, hočemo v drugo prestavo dati, avto malo pospeši in si že predobil previsoko hitrost za spuščanje po snegu. In ti sistemi za nadzorovan spust to preprečijo, da bi ti avto ušel ali pa da je bil prehiter, se pravi, ga prilagodi. Na terenski vožnji bo prišla prav še ena GLC-jeva tehnična novost. Za zdaj vam jo samo nakratko pokažemo. Več vam povemo, ko jo bomo preizkusili v praksi. Skupaj z vami. No, kdaj bo to, boste prvi izvedeli, če se prijavite na naš kanal. Seveda z gumbom naroči in pa zvončkom poleg njega.